Ja, ne, v bistvu mi pomeni kot mladinske olimpijske igre, čeprav je olimpijski festival, ampak ne, neka izkušnja olimpijskih iger za mlade, neka verzija. Za to tekmovanje se že pripravljamo pol leta, to je eno največjih tekmovanj v tem letu. In sem zelo vesela, da sem lahko, lahko delaš te reprezentance. In upam na najboljše, na najboljše uspehe in tudi na kolajno. V bistvu iz športnega vidika tako, upam na medaljo, upam na prvo mesto, ampak sem trenutno poškodovana in upam, da si mi vsem kljub temu dobro sil pripraviti, da bom dosegla to. Želim si 2020 na olimpijske igre in mislim, da mi kar dobro kaže. Ja, definitivno je to ena stopnička do mojega cilja in upam, da mi rata. To, da gremo na igre, mi pomeni zelo veliko, pa tudi ostalim fantom. Tudi rokometaše bomo navijali za ostale športnike in seveda želimo si čim boljšega uspeha in upam in želim si, da bojo igre uspešne za vse. Pomeni mi zelo veliko, se je prva velika tekma v bistvu. Sem že tekmovala za reprezentanco, vendar bolj na balkanskih igrah in podobno. To je pa prva večja tekma in mi zelo pomeni, se tudi želim dobro teči tam in doseči čim boljši rezultat. Rokometaši ciljamo zelo visoko, ampak vemo, da bomo prvi.